Which is nothing to be scared of. All it takes is a little self-confidence. You know, if you put your mind to it, you can accomplish anything. Like I've always told you, you put your mind to it, you can accomplish anything. Slovenija in Srbija sta prijateljski in partnerski državi. V desetih letih, potem ko je Pahor takrat kot premijer Beograd obiskal po slovenskem priznanju Kosova, se je spremenilo veliko. Moj obisk danes v Beograd je namenjen utrditvi zaupanja, medsebojnega spoštovanja in vsestranskih odnosov med Slovenijo in Srbijo. Pahor za dialog Beograda in Prištine ne vidi alternative. Vučić pa opozarja, da je vse več Srbov, ki si rešitve ne želijo, saj mislijo, da se razmere ne morejo poslabšati. Ako do bilo čega, bilo kada Srbije i Albanci budu mogli da dođu, uvereni smo da ćemo za to imati podršku Slovenije. Voditelji v regiji se morajo zavedati odgovornosti za vzdrževanje procesov sprave, krepitve medsebojnega zaupanja in spoštovanja, da bi zagotovili mir in varnost, pravi Pahor, ki je nagovoril tudi srbske poslance in opozoril, da v Uniji navdušenja nad širitvijo ni. Je toliko bolj pomembno, da vsi narodi in vse države v tej regiji in tiste, ki smo na njenem robu, tako rekoč brezpogojno sodelujemo. O mnenju zunanjega ministra Mira Cerarja na tesno sodelovanje z Rusijo, obisk Putina in protivladni protesti v Srbiji sprožajo vprašanje, ali Beograd še vztraja na evropski poti, pa je Vučić dejal, da izjavam, ki si jih sem ter tja privoščijo na obeh straneh, ni treba posvečati preveč pozornosti. Pozdravite mi, mom druga Mira Cerara. Premamo je da dođi u Beograd i da vidi koliko Srbija poštuje i koliko Srbija ceni Sloveniju.